Ni to je tvoje. Joj, idi. Joj, idi. Dobro jutro. Danes je sreda. Jaz sem hodila iti snimat, zdaj pa... Kaj si dobil paket? Si dobil paket? Ni to tvoje. Dol, idi. Dol, idi. Buča. To. Tak, jaz sem danes hodila nekaj pokazati. Toto majca je obupno. Jaz se grem preoblečiti. Malo je boljše zdaj. Kaj sem vam hodila danes pokazati? Dosti me sprašujete glede Asosa. Kak se naroči, kaj, pač... Jo, malo zravno je to. Po baterije imam ful malo, tak da... V bistvu tak, asos.com pošilja z različnih skladišč po državi. Po svetu. Tak da vam v bistvu pošljajo... Nam Slovenijo iz Nemčije in ni potrebno plačati ne carine, ne davka, ne nič, ne glede na vrednost. Tako da v bistvu lahko naročite, koliko želite. Zastonj poštnina je, mislim, da nad 40 evro, kar pomeni, da ne plačate nič. In najboljše od vsega je, da če ti nekaj ni ok, spakiraš nazaj, pošleš na njihove stroške nazaj, ti vrnejo denar. Traja nekje 10 dni, ampak to je super. V glavnem, paket dobite v taki vrečki, odvisno pač, koliko naročite. Tu morate edino paziti, da ga lepo odprete zgoraj, ker potem v bistvu je tako narejeno, da ko to odprete, ostane, vam bom zdaj pokazala, ostane taki del notranje strani, ki ga lepo zalepite nazaj in je to to. V bistvu na njihovi strani, vam bom pokazala, dobite list noter. Tukaj dobite list, v bistvu imate še nalepko, da prilepite tukaj svoj naslov. Na njihovi strani, tukaj spoda je napisano, tukaj date tisti return note in ga samo vržete zraven, oziroma tu na tem listu označite, kaj ni bilo ok. Listek prilepite, en ostane vam pač na pošti, da vam vrne ako dokazilo in je to to. Tako da pač tukaj res naročate brez nekih obveznosti, brez tega, da bi bilo karkoli lahko narobe. Zdaj pa jaz sem danes naročila eno obleko in dvojne čevlje. Ponovadi si jih naročim v dveh različnih velikostih, ker pač itak lahko ene pošljem nazaj. Zdaj bom na hitro samo pokazala, baterije njem nič več, tako da verjetno bom dala zdaj polnic tole, pa si bom šla te stvari probati in vam potem sporočim kak pa kaj. Čevljčki so, evo, taki kot to. Zgledajo ful mehki, udobni in... Naročila sem dve številka, upam, da mi bojo prav, ker so les ful lepi. In pa ena oblekca, mi je pa tudi ful všeč, ampak ne vem, kako bo meni to zgledalo. Bo me potem pokazala, zdaj pa dam polnit fotoaparat. Grem to probat, pa vam potem pokažem. Danes je četrtek, včerajšnji video se je končal pri tistem, da grem probat, pa potem ni bilo več nazaj, ne. Pa bom pa zdaj pokazala. Kako zgleda tista obleka, kako zgledajo čevlji. Odločila sem se, da obdržim čevlje. Edino tiste druge prevelike bom poslala nazaj. Imam pa še en paket, ki je na poti in ne vem, kdaj bo prišel do sem. Bom pa zdaj pogledala. Tistem drugem paketu sta v bistvu dva izdelka od The Ordinary in pa... Kaj še je noter? Majca. Ena majca. Pa ne bom zdaj povedala, katera pa kaka. Ampak, ko bo prišel paket, boste videli. Mislim, da ne bo danes. Po mojem bo jutri. Ja, jutri. Jutri bo prišel tisti paketek, tako da vam bom verjetno jutri potem pokazala, kaj bo prišlo. Čeprav me ne bo doma, bo treba iti na pošto. Zdaj vam pokažem to obleko. Bincam igrače po tleh. To je ta obleka. Zgoraj je v bistvu bombažna.
malo je zmečkano, moram jo oprati. Zgoraj je v bistvu bombaž, tako oblikovano pač. Spoda je pa, kaj je to, čipka? Ne, ni to čipka, kako se temu reče? Ne vem. Glavnem pa spoda je pa podlaga, seveda, iz istega materijala, kot je ta zgoraj. Redna cena znamka je Vero Moda, če komu pač pomaga, da bo iskal. Ta je v številki M. Redna cena je bila 40 evra, jaz pa sem dala za njo 18 evra je bila, če slučajno kdo išče se. Da se ne boste preveč mučili, tako se jaz ponavadi, ko kaj iščem, vam bom pokazala. Bleka je v bistvu na Asusu in je tukaj. Evo, to je ta obleka. V bistvu recommendation je malo čudne, no, ker je meni M čisto kaj prav, na voljo imate pa še vse te številke, večjih pa ni. Zdaj pa vam pokažem še čevlje. Čevlji so pa v bistvu to. Verjetno jih ne bom, čeprav ful pašajo k te obleke, ampak verjetno jih ne bom nosila k te obleke, ker je preveč meči. Tako da to je to. Čevlji so bili malo dražji, 27 evrov. Ampak jih bom zdaj probala nositi, pa če bojo ok, bom si verjetno še črne naročila, ker imajo še črne in v bistvu bi rabila ful črne čevlje. Še nekaj vam moram pokazati. In sicer, nekaj časa nazaj sem imela ena dva produkta, ki mi nikakor nista odgovarjala. Kaj da pa ružim. Ki mi nikakor nista odgovarjala in sem zazmenila z Cherry Color, ker vem, da je uporabljala vse enega, da ji pošlem, ker pač meni ne koristijo. Ona pa mi je prejšnji teden za meno poslala par stvari in bi se zdaj rada ful zahvalila, ker mi je poslala ful stvari. Hvala, Tamara. Tamara mi je poslala eno fino kremico za roke od Melvite. To. V bistvu je še zaprta, ampak že skozi na normalno diši. Tamara, hvala. Tole gre v mojo torbico. Potem je poslala kopel za noge. Kopalno sol za noge. Zeleno glino in zelenim čajem. To je to. To bom uporabila v kratkem, ker moje noge že to rabijo, fejst rabijo. Potem mi je poslala tonik in sicer gre za Gentle Toning Lotion with Rose Petals Face and Eyes. Ful lepo diši. Nežen von. Znamke Nux. Verjetno je testerček to, ali ne vem. Ne vem. Glavnem, ful lepo diši. Potem sem dobila Glycolic Fix Serum, serum z glikolno. Glikolna deluje malo očiščevalno na kožo. Ne bom ga zdaj odpirala, ker v bistvu je 6 mesecev, ko ga odpreš, uporabno, tako da bom malo še pobrskala. Potem mi je poslala eno čudovito šminko oziroma lip gloss od Catrice. Limited Edition Feathered Fell Morphing Lip Gloss. Gre pa za ful lep diši. Gre pa za ful lepe odtenek. To bo za jesen super. Evo. Ful lepo diši. Zdaj časa so mi ful glosi všeč. Tako to je to. Poslala mi je še dve barvice. Soft Matte Kajal. Barvica je v viola barvi. Kaj pa je to na drugi strani, Tamara? Ok. Na eni strani je svinčnik, na drugi strani je pa v bistvu tudi svinčnik, ne? In potem magično lahko ta svinčnik zbrišeš. Ok, zdaj sem nekaj novega videla. Potem pa je še tu svinčnik v beli barvi. V bistvu je ful mehek. In bo prišlo to prav. Je pa znamke Trended Up. Potem je pa tu še ena kremica in sicer Lipi Car Baume Up Plus. La Roche-Posay. Sta dve. Verjetno gre za testerčka. 15 ml je v enem. In v bistvu sem včeraj spraševala Ano iz Mademoiselle. Ne vem, če sem prav izgovorila Ano.
bloga, ker sem videla, da objavila to kremo v svoji rutini, zakaj je ta krema in je v bistvu razložila, da gre za predvsej hranilno kremo, ki je fajn za čez kako, kako hialuronsko in podobno. Tako da v bistvu bo to, ampak je, ker je, glede na to, da je kar precej masna, pa to bom jaz to verjetno malo šparala, zdaj še pa bom uporabila to, ko bo malce bolj mrzlo. Ker upam, da bo malo. Tako da ful ti hvala, Tamara, ful si me presenetila. Ja ne vem, kaj še vam bom povedala. Ja, jutri vam bom pokazala še tisto majico. Tako da, ta video, v tem videu ste v bistvu lahko videli, kako pa kaj je glede Asusa, kako pa kaj je glede naročil. Jaz bom tiste večje čevlje poslala nazaj. V bistvu čisto enostavno, naredite to tako, da na tistem linku, ki je spodaj napisan, oziroma verjetno tudi lahko kako prek povezave tu, ko ste to naročile, sprintate obrazec za vrnitev, v bistvu dobite dvostransko, eno nalepite na paket, eno ostane van, ki vam ga potrdijo na pošti, paket nesete na pošto, tam vejo, da je poštnina brezplačna, se pravi vam vzamejo paket, ga odpošljajo, plačate na nič, ampak čakate potem približno teden do 10 dni, da dobite pač denar vrnjen. Nima pa nobenih omejitev glede tega, tako da je res ful fajn, ker se lahko res vse ful fajn sprobaš doma v miru. Ampak moraš pa kar brskati, no. Meni se včasih že ne da več, ker moraš biti res hiter, da dobiš mogoče kakve stvari, ki so ok. Mislim, moraš biti skozi napreži. Tudi te minus 20% popuste, ki jih dajo na vse, tudi na že znižane stvari, imajo v bistvu veljavne tako, da ga objavijo eno jutro do pol dan in je veljavn v bistvu samo do drugega dneva do 8-9 zjutraj. Tako da morate biti hitri. Tako to je to, da ne bom predolga spet. Se vidimo aj še danes, če ne pa jutri, da zaključim ta vlog. Čau. Tak. Nohti urejeni. Malo bolj belo. Kaj malo imam po... Evo. Zdaj pa grem jaz na pošto s tem Asus paketom. Gledam, oddam ta paket na pošti. Potem pa grem v trgovino, da še danes nekaj skuhamo. Pa treba bo skup narediti ta vlog, da ga jutri lahko objavim. Pa moram se zrihtati to v avto, zdaj ta... stojalo za fotoaparat, da bom lahko malo bolj normalno, ker zdaj to tako ni ok, ne. Zdaj to tako ni v redu. Pa samo upam, da ni preveč velike gužbe, to ima pošti, ker... ker se mi res ne da. Ful čakat. Parkplati so vsi polni, vse je polno, tako da pa moj me ful pohvalil. On pa pokazal se že tu. Tak, paket je kot poslan. Evo, list dobiš nazaj. Grem jaz proti avto, evo. Moj avto. Ful je smešno vlogat zona, zato pa vsi po mojem vlogam v notranjih prostorih. Jaz bom zdaj počasi šla v trgovino. Potem pa moram še samo zaključiti vlog. Pa... da ga bom lahko naložila, ne? Tak, jaz sem zdaj parkirala avto. Zdaj pa grem v trgovino. Zdaj bom zaključila počasi ta vlog. Najboljše, da ga zdaj zaključim. Da ga lahko potem zmontiram in da ga lahko vi že jutri gledate. Tako da, se bo združilo ful. Tako da, če vam je bil všeč ta vlog, pa všečkajte, naročite se na moj kanal in se vidimo kmalu. Čau!